V soboto 30. maja je Neža Maurer, častna občanka občine Polzela, obiskala svojo rojstno hišo v Podvinu pri Polzeli. Razveselila se je Tomaževe Mici, prijateljice iz otroških let, pa bratranca Francija in vseh, ki so jo prišli pozdraviti in prisluhniti njenim mladostnim spominom, ki jih je obujala v pomoči sogovornice Jolande Železnik. Uvodoma je zbrane pozdravila Alenka Žnidar, predsednica turističnega društva Polzela, ki je bilo organizator srečanja. Pred pogovorom se je Neža Maurer sprehodila po hiški in pripovedovala zgodbe iz njenega otroštva. Povedala je, da pri hiši ni bilo denarja, za knjige in revije pa se je vedno našel. Njen stari oče je imel naročenih kar 7 časopisov. Neža Maurer, Zalesnikova Nežika, je še vedno iskriva in radoživa sogovornica. Še vedno se je dobro voljo med ljudi. Prosim vas, še vedno pišem, ker ne ledarim, ker tukaj v teh krajih ni lenih ljudi doma. Trenutno piše spomine na starega očeta, pa tudi kakšno pesem. Pravi, da jo pesmi največkrat obiščejo kar same, ponavadi sredi noči. Letos decembra bo stara 85 let. Če bo zdravje služilo, se bo tudi takrat z veseljem odzvala povabilo v svoj rojstni kraj.